Iran izstrelil rakete na Američane v Iraku. SDS obsoja podporo levih političnih sil iranskemu režimu. Ko vladni socialni bombončki niso sladki. Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije ni našel denarja za zdravljenje bolnega Krisa. Uspešen prevzem SKB banke. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v osrednjih novicah. Tiskovni predstavnik Pentagona Jonathan Hoffman je sporočil, da je Iran ob 23:30 uri po srednjeevropskem času v torek izstrelil 22 balističnih izstrelkov proti ameriškim in koalicijskim silam v Iraku. Izstrelki so merili na najmanj dve oporišči z ameriškimi in koalicijskimi vojaki v Al-Asadu in Erbilu, kjer se nahaja tudi kontingent vojakov iz Slovenije. Vsi naši vojaki so se prvočasno zatekli v zaklonišče in so vsi živi in zdravi. Prav tako naj ne bi bilo žrtev med Američani. Po poročilih iz Washingtona, kakor tudi iz Teherana, je Iran izstrelil balistične rakete na najmanj dve ameriški vojaški bazi v Iraku. Islamistični režim v Iranu je tako očitno izpolnil svoje grožnje, da se bo s povračilnimi ukrepi odzval na smrt poveljnika elitnih enot iranske revolucionarne garde, Kasema Soleimanija, ki je vodil teroristične operacije Irana na Bližnjem vzhodu. Kasem Soleimani. Kasim Soleimani je bil odgovoren za smrt neštetih nedolžnih ljudi. On je bil vzrok za destabilizacijo številnih držav in je desetletja dolgo sejal strah, nesrečo in trpljenje. Načrtoval pa je še vse kaj hujšega. Iz Pentagona so medtem še sporočili, da poteka preiskava, ki bo ugotovila, kolikšno škodo je povzročil napad več kot ducata iranskih balističnih raket na vojaški oporišči ameriških in koalicijskih sil v Ain al-Asadu in Erbilu. Obvestili so javnost, da je Iran izvedel dva napada v razmiku ene ure. Štirje izstrelki pa so svoj cilj zgrešili. Ameriški viri o morebitnih žrtvah za zdaj ne poročajo, so pa v omenjenih oporiščih že nekaj dni vladali poostreni varnostni ukrepi, prav zaradi iranskega odziva. Soleimani je bil arhitekt in gonilna sila iranske teroristične kampanje in masakra na Bližnjem vzhodu in po svetu. Kar tukaj povsem odkrito pravim in kar sem rekel že predtem je isto, kar menijo mnogi voditelji v regiji. Tudi iz Bele hiše so sporočili, da poteka ocena škode, da pa je vse v redu. Prav tako je ameriška zvezna uprava za zračni promet kmalu po napadu izdala prepoved za vse lete ameriških civilnih letal nad Iranom, Irakom ali Perzijskim zalivom. Napad so potrdili tudi na iranski nacionalni televiziji, kjer so še posvarili, da bi ameriški protinapad naletel na zagrizeni odpor ter zagrozili z napadom na Izrael in države, ki so zaveznice Združenih držav Amerike. Lahko bo prišlo do napada Irana na ZDA. Te odgovorijo s podobno močnim napadom, na to je spet na vrsti Iran in tako naprej. Ne da bi prišlo do nadaljnih eskalacij. Obenem je iranski minister za zunanje zadeve Javad Zarif na Twitterju namignil, da je za zdaj konec z napadi ter da se je Iran sorazmerno odzval na petkov napad z brezpilotniki in deloval samoobrambno. Napad je bil izvršen na oporišči, iz katerih naj bi prišla ameriška brezpilotna letala. Iranski viri navajajo, da naj bi v napadih z 22 raketami umrlo 80 pripadnikov vojaških enot, med Iračani pa da naj žrtev ne bi bilo. Uporaba orožja se mora takoj prenehati, da bi nastal prostor za dialog. Poklicani smo, da storimo vse, da uživimo pogovore in tega ne more biti dovolj. Po mnenju nekaterih političnih analitikov je stanje v Iranu res blizu vrelišča, saj je slednji opustil bolj prikrit in podtalni način boja proti ameriškim silam in interesom v bližnjevzhodni regiji. Prav tako je bilo tokrat uporabljeno bolj konvencionalno orožje in nenazadnje je režim v Teheranu napada potrdil in zanjo prevzel odgovornost. Združeni stojimo nasproti tistim, ki nam želijo vzeti dušo. Prepričani in močni smo nasproti kakršnemu koli napadalcu, ki bo dobil glasno odmevajoč udarec.
Predsednik Donald Trump bo ameriško javnost v kratkem nagovoril, vendar pa ni pričakovati, da bodo Združene države Amerike umaknile svojo vojsko iz Iraka, čeprav je parlament te države izglasoval neobvezno deklaracijo, ki poziva k umiku ameriških enot zaradi domnevnega kršenja suverenosti. Zadnji raketni napad na vojaški oporišče v Iraku, ki jih uporabljajo ZDA in tudi evropski zavezniki, je še en dokaz stopnjevanja napetosti in povečane konfrontacije. V nikogaršnem interesu ni, da bi se nasilje še stopnjevalo. Nekateri zavezniki so se že odločili umakniti svoje vojaške enote, med njimi pa je tudi Slovenija. Ministrstvo za obrambo se je zaradi napada v Erbilu odločilo evakuirati 6 pripadnikov slovenske vojske 3. Kontingenta na misiji Neomajna odločenost. Evakuacija bo izvedena skupaj z nemškimi partnerji. Po napadu se je odzval tudi trg, saj je cena nafte poskočila za 4,5%. Gre za predviden odziv Irana na usmrtitev njihovega terorista Sulejmanija, a Iran se tukaj igra s precej večjim ognjem. Komentari pa sicer že prehajajo iz celega sveta. Oglasilo se je tudi naše zunanje ministrstvo, ki obsoja iranski raketni napad na vojaška oporišča v Iraku. Poglejmo, kaj pa pravi strokovnjak za mednarodno pravo, dr. Pogačnik. Jaz menim, da so različne strokovne in nestrokovne ocene, ki trdijo, da je bil ameriški napad Združenih držav oziroma akcija proti iranskemu generalu kršitev mednarodnega prava, da so neutemeljene in da so to zastareli pogledi. Namreč v mednarodnem pravu se je boj proti mednarodnemu terorizmu razvil kot obče pravilo mednarodnega prava. Mednarodni terorizem je ocenjen kot obče zlo, proti kateremu se je treba boriti, tako da je bila ameriška akcija legitimna in po mojem mnenju v zvezi z najnovejšimi načeli in pravili mednarodnega prava tudi zakonita in jo seveda ni mogoče primerjati z povračilnim ukrepom Irana, ki je pa seveda povsem brez pravne podlage, tudi če bi bila ameriška akcija denimo v nasprotju z mednarodnim pravom, je torej iranski povračilni ukrep povsem nesorazmeren in že zaradi tega nedopusten po mednarodnem pravu. Na iranski napad se je odzval tudi ameriški predsednik Donald Trump. Poglejmo, kaj je povedal. As long as I'm president of the United States, Iran will never be allowed to have a nuclear weapon. Good morning. I'm pleased to inform you the American people should be extremely grateful harmed in last night's attack by the Iranian regime. We suffered no casualties. All of our soldiers are safe, and only minimal damage was sustained at our military bases. Our great American forces are prepared for anything. Iran appears to be standing down, which is a good thing for all parties concerned and a very good thing for the world. No American or Iraqi lives were lost. Today, I am going to ask NATO to become much more involved in the Middle East process. Over the last 3 years, under my leadership, our economy is stronger than ever before, and America has achieved energy independence. These historic accomplishments change our strategic priorities. These are accomplishments that nobody thought were possible. And options in the Middle East became available. We are now the number one producer of oil and natural gas anywhere in the world. We are independent, and we do not need Middle East oil.
Ministrstvo za obrambo se je zaradi napada na letališče v Erbilu odločilo iz tamkajšnje baze evakuirati 6 pripadnikov slovenske vojske na misiji Neomajna odločenost. A kot kaže, naši vojaki niso neomajni, niti odločeni. Z ministrstva so sporočili, da bo evakuacija izvedena skupaj z nemškimi partnerji. Z odločitvijo je seznanjen predsednik republike in vrhovni poveljnik obrambnih sil Borut Pahor, ki se je skupaj z ministrom za obrambo Karlom Erjavcem ter načelnico generalštaba slovenske vojske, generalmajorko Alenko Ermenc, danes zgodaj zjutraj preko videokonference pogovarjal s pripadniki slovenske vojske v Erbilu. Z odločitvijo je minister Erjavec seznanil tudi premijeja Marjana Šarca. Mi sedaj pripravljamo vse potrebno za začasen umik, jaz moram reči, da naši pripadniki so pripravljeni, vendar morate vedeti, da gre to za neko širšo operacijo, da so omejitve, kar se tiče zračnega prostora, vendar vseeno računamo in nekako pričakujemo, da bi tokom današnjega dne v večernih urah tudi ta začasni umik v tretjo državo, za katero vam imena ne bom povedal, bo tudi izveden. Gre torej za še eno potezo, ki bo poslabšala ugled Slovenije v zavezništvu NATO. Je pa res, da je takšni potezi težko nasprotovati iz človeškega vidika. Svojci in partneri vojakov v Iraku so zagotovo veseli, da se bodo njihovi najdražji vrnili domov, nepoškodovani. Veseli smo torej lahko, da so slovenski vojaki dobro. Nad potezami vlade in ministra Erjavca pa smo lahko samo osupli. V stranki SDS podpirajo odločen odziv ZDA na provokacije ekstremističnega režima ajatola in obžalujejo, da se preiskava pristojnih slovenskih organov o odgovornosti za pranje milijarde evrov za iranski režim v NLB v letih 2009 in 2010 ne premakne nikamor. Preiskava Logarjeve parlamentarne komisije, ki jo je državni zbor sprejel soglasno, je namreč pokazala, da je iranski režim v času trojnih mednarodnih sankcij obveznosti ključnih ljudi slovenske leve politike preko državne NLB financiral tako svojo obveščevalno agenturo in teroristično mrežo, kot tudi nakup sestavnih delov za izdelavo orožij za množično uničevanje. Nenavadna naklonjenost iranskemu režimu, ki v zadnjih dneh odseva iz poročil nekaterih vladnih strank, uradnih predstavnikov slovenske vlade in večinskih medijev, v kateri generala Sulejmanija, odgovornega med drugim tudi za nedavne brutalne poboje preko 3000 iranskih prodemokratičnih protestnikov, imenujejo celo mučenik, pa vzbuja utemeljen sum, da so milijonske provizije od zločinskega pranja denarja v NLB končale na številnih mestih vplivanja v Sloveniji. SDS zato najodločneje zahteva, da vlada nemudoma predstavi v DZ poročilo o dosedanjih ugotovitvah policijske preiskave o odgovornosti za daleč največje kriminalno dejanje v zgodovini samostojne Slovenije, ki pa je imelo očitno daljnosežne mednarodne in notranje varnostne ter politične posledice. Eden večjih uspehov v začetku vlade Marjana Šarca je bil dvig minimalne plače, kar je bil eden izmed poglavitnih vzrokov, da so mu poslanci Levice namenili glas za izvolitev njegove vlade. V letu 2020 se je minimalna plača povišala na 940,58 evrov bruto, brez uštetih dodatkov. Sedaj pa je zaradi dviga minimalne plače prišlo do situacije, kjer bi družina z dvema otrokama in staršema na minimalni plači dobila manj sredstev zaradi prehoda v višji dohodkovni razred. Novo leto je na področju minimalne plače prineslo dve spremembi. Leta 2019 je ta znašala 940,58 evra bruto. Od 1. januarja 2020 naprej pa se iz minimalne plače izuzemajo tudi vsi dodatki. Novela uvaja tudi spremembo, da mora najnižji prejemek za polni delovni čas za 20% presegati izračunane minimalne življenjske stroške. Omejena je tudi zgornja meja minimalne plače, ki ne sme biti višja od 140% minimalnih življenjskih stroškov.
Sindikati ob tej spremembi opozarjajo, da bi lahko pri nekaterih delodajalcih prišlo do nepravilnega obračunavanja plače, tako da bi se določeni dodatki ušteli v minimalno plačo. Zaposlene zato pozivajo naj preverijo plačilne liste za januar in naj se v primeru suma, da je do nepravilnosti prišlo, obrnejo na njih. V mesecu februarju bodo organizirali dan odprtih vrat za vse zaposlene, ki mislijo, da jim je bil pri izračunu plače za mesec januar kršen zakon. Dvig minimalne plače pa se bo nekaterim družinam vrnil kot bumerang. Za primer vzemimo samo štiričlansko družino, kjer oba starša prejemata minimalno plačo, otroka pa obiskujeta vrtec prvo in drugo leto v enem izmed ljubljanskih vrtcev. Zaradi dviga minimalne plače bi družina padla iz tretjega dohodkovnega razreda v četrti dohodkovni razred, zaradi česar bi se družini znižali dodatki. Za prvega otroka bi se dodatek znižal s 76,27 evra na 60,16 evra, za drugega otroka pa se zniža s 85,25 evra na 68,64 evra. Plačilo vrtca za prvo starostno obdobje se bo povišalo z 88,13 evra na 132,19 evra, za drugo starostno obdobje pa z 71,06 evra na 106,59 evra. Stroški se bodo takšni družini na mesec torej skupaj povečali za kar 110 evrov. No, medtem pa na ministrstvu ustrajajo, da višja plača pomeni tudi višjo pokojnino. Dvig minimalne plače pa da je bil smiseln in potreben tudi zaradi dviga osnovnega minimalnega dohodka posameznikov v letu 2019 z vidika ohranjanja razmerij oziroma stimulacije za delo in zmanjševanja pasti neaktivnosti. Obdobje visoke gospodarske rasti v zadnjih dveh letih je bilo po oceni fiskalnega sveta v premajhni meri izkoriščeno za celovito naslovitev dolgoročnih izzivov vzdržnosti javnih financ. Zdaj se makroekonomska tveganja povečujejo, kar zahteva večjo previdnost pri pripravi nadaljnjih ukrepov, ocenjuje to svetovalno telo vlade. Po teh ocenah fiskalna politika v še vedno ugodnih makroekonomskih razmerah ni ustrezna in zmanjšuje manevrski prostor za ukrepanje v primeru, da bi ob realizaciji negativnih tveganj prišlo do občutnejše upočasnitve gospodarske rasti od napovedi, na katerih temelijo proračunski dokumenti. Vladi fiskalni svet svetuje, da bi morala pri pripravi nadaljnjih ukrepov upoštevati njihove dolgoročne javnofinančne učinke, kar se ob sprejemanju nekaterih zakonodajnih rešitev ob koncu lanskega leta ni zgodilo. Potem, ko se je zbiranje denarja za najdražje zdravilo na svetu nadvse srečno razpletlo za malega Krisa iz Kopra, saj so iz humanitarnega društva Palčica Pomagalčica in Dobrodelni škrat izbrali kar 3,8 milijona evrov, pa zbiranje denarja za marsikaterega državljana Slovenije ni potrebno. Eden izmed takih primerov je nekdanji predsednik Milan Kučan, ki je prav tako imel drago operacijo. Stroške njegove operacije je kril Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Kaj o tem menijo Slovenci, pa več v prispevku. Čudovita zgodba, ki je združila Slovenijo v boju za zdravje malega dečka Krisa, dobiva nove razsežnosti in državljani se upravičeno počutijo opeharjene. Vsa Slovenija je zbirala denar za astronomsko drago zdravilo, nujno potrebno za preživetje bolnega Krisa iz Kopra, ki trpi za spinalno mišično atrofijo. Kljub temu, da je zdravilo, ki je namenjeno od drugega leta starosti do sedaj registrirano v ZDA, Krisu zdravila ni kriv Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Očitno pa glede kritja stroškov zdravljenja težav ni, ko gre za prvorazredne. Namreč kar 21.371 evrov se je znašlo za operativni poseg na hrbtenici zadnjega predsednika Komunistične partije Slovenije Milana Kučana na kliniki v Švici. Spomnimo, da je bil decembra 2008 nekdani predsednik Milan Kučan
operiran v prestižni švicarski kliniki. Na Zavodu za zdravstveno zavarovanje so nam pojasnili, da se postopek napotitve na zdravljenje v tujino izvaja, če so zato izpolnjeni zakonski pogoji, predvsem pa je odločilno strokovno medicinsko mnenje konzilija pristojne klinike, da so v Sloveniji izčrpane možnosti zdravljenja, zdravljenjem v tujini pa je možno pričakovati napredek v zdravstvenem stanju pacienta. Slovenci ob naštetih dejstvih zares ostanemo z dolgim nosom. Ja, skregano z vsako poštenostjo pa pravičnostjo, tako da to bi rekel na vse to. Ampak presodijo ne pa gospodje, ki so za to dolžni. Slabo. Ni dobro to. Slabo. V Kučanovem primeru je bilo za napotitev v tujino odločilno pozitivno mnenje zdravnikov doktorja Vinka V. Dolenca, doktorja medicine Rada Preglja in doktorice Metke Seliger Fetič. Tako so bili plačani stroški njegove napotitve, ki so v konkretnem primeru znašali 21.371 evrov, od tega stroški zdravljenja 21.186 evrov, 95% v breme zavarovalnice, ostalo v breme dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, ter potni stroški v višini 184 evrov. Na vprašanje, ali takšne operacije ne znajo narediti naši strokovnjaki, pa nam niso odgovorili. Mariborska občinska blagajna je vse bolj suha, ker po svoje pričajo podatki, da je županu Arsenoviču v enem letu uspelo dvigniti cene praktično vseh komunalnih storitev v mestu. Novembra je sledila še podražitev parkirnin, z letošnjim letom pa so celo za 2 uri podaljšali čas plačljivega parkiranja. Madžarska bančna skupina OTP po nakupu SKB banke načrtuje nadaljno širitev na slovenskem trgu. Rasti želi tako organsko kot prek novih prevzemov, ko se bo za to pokazala priložnost. Prvi mož OTP banke Sandor Čani je na današnji novinarski konferenci v Ljubljani ocenil, da bi banka lahko dosegla celo 25-30% tržni delež. Madžarska OTP banka je konec lanskega leta postala 99,73% lastnica SKB banke. Banka OTP je bila ustanovljena leta 1949, njena tržna kapitalizacija pa danes znaša 12,5 milijarde evrov. V letu OTP, v zadnjih 2 letih je bilo življenje OTP zelo uspešno. Kupili smo 2 banki v Srbiji, ena je bila Societe Generale, ena pa, potem pa banka v Bolgariji, Makedoniji, Moldaviji, Črni Gori, Albaniji, Hrvaški. Vse skupaj lahko rečemo, da poteka proces konsolidacije sektorju v Evropi in da smo mi eden od ključnih igralcev v tem procesu. OTP banka je prisotna v 12 državah srednje in vzhodne Evrope. Po besedah Šandorja Čanija so vse banke, ki so jih prevzeli, izboljšale poslovanje in okrepile tržno pozicijo. Povsod pa zasledujejo cilj postati vodilni. To pomeni veliko nalogo za vodstvo v Sloveniji. Po združitvi z Abanko in Mariborsko banko bomo tretji po velikosti, vendar pa seveda mislimo, da to ni dovolj, da lahko skozi organsko rast napredujemo in če bomo imeli možnost, bomo šli tudi v nakup drugih bank, tudi na slovenskem trgu. Smeritve banke in njene vrednote ostajajo iste, pa pravijo v SKB-ju in poudarjajo, da OTP prinaša stabilnost in rast. Glede omejitve kreditov, ki jih je postavila Banka Slovenije, v OTP-ju pravijo naslednje. Banka Slovenije se je odločila, da pač omeji potrošniško kreditiranje. Dejstvo je, da te omejitve imajo posledice na produkciji potrošniških kreditov v bančnem sistemu. Jaz pa vseeno pozivam naše stranke, da preverijo v banki, kakšne so možnosti za najetje kreditov, kajti ocenjujem, da marsikatera stranka, ko je slišala za te ukrepe, je ocenila, da verjetno ni kreditno sposobna.
Menimo, da je vseeno obstajajo možnosti, da se te stvari pogledajo, zato jih pozivamo, da tudi pridejo pogledati svojo kreditno sposobnost v banki pri svojih osebnih bančnikih. V OTP obljubljajo, da se za zaposlene ne bo veliko spremenilo in čeprav menijo, da je bank preveč in je potrebno združevanje, ne bodo odpuščali. Sicer pa si še več novic lahko preberete na našem spletnem portalu nova24tv.si. Sedaj pa si še poglejmo, kako je v mednarodnem okolju. V Iranu je kmalo po vzletu z letališča v Teheranu danes strmoglavilo ukrajinsko potniško letalo Boeing 737 z najmanj 170 ljudmi na krovu. Uradnik jo je potrdil, da ni preživel nihče in da je šlo za nesrečo. Vodja opozicije v Venezueli Juan Guaido je včeraj prisegel za drugi mandat na čelu parlamenta po napetem zaostrovanju z vojsko, ki mu je sprva celo prepovedala vstop v poslopje parlamenta. Guaido je sedaj pozval k novim tridnevnim protestom. Poziv je naslovil na vse, ki nočejo več prenašati režima. Poglejmo. Ukrajinsko potniško letalo, s katerim je potovalo 176 ljudi, je dve minuti po vzletu iz Teherana strmoglavilo le 45 km severozahodno od letališča. Po podatkih iranskih oblasti ni nesreče nihče preživel. Letalo je bilo sicer namenjeno v Kijev, velika večina potnikov pa so bili državljani sedmih različnih držav. Med njimi so prevladovali predvsem Iranci in Kanadčani, preostali pa so prihajali iz Švedske, Afganistana, Nemčije, Velike Britanije in Ukrajine. Odločili smo se, da od danes pa do nadaljnega prekinemo vse lete v Teheran. Sicer pa potekajo v našem podjetju vsi mednarodni postopki, ki so predpisani za primere takšnih nesreč. Nesreča se je pripetila v času političnega zaostrovanja med Združenimi državami Amerike in Iranom na Bližnjem vzhodu. Letalo pa je strmoglavilo malo zatem, ko je Iran izstrelil balistične rakete na ameriški vojaški oporišči v Iraku. Za zdaj ni nobenih konkretnih znakov ali dokazov, da je bila ena od štirih raket, ki po besedah ameriških virov svojega cilja ni zadela, vzrok za strmoglavljanje omenjenega letala. Letalo je bilo izdelano leta 2016 in so nam ga dobavili neposredno iz Boeingovih delavnic. 6. januarja je opravil zadnji tehnični pregled, ki pa ni pokazal nobenih problemov. Letalo je bilo v dobrem stanju. Tudi predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski je posvaril pred prehitrim sklepanjem glede vzroka nesreče. Na posnetkih nesreče je tako mogoče videti goreč in kadeč trup letala, medtem ko reševalci v vrečah za posmrtne ostanke prenašajo žrtve strmoglavljanja, kakor tudi njihove osebne predmete. Med ponesrečenci je bilo tudi 15 otrok, po poročanju iranskih državnih medijev pa naj bi letalo zajel ogenj po padcu, čeprav posnetki dokazujejo ravno nasprotno. Razsledovanje bo zvučajno. Preiskavo bodo izvedle številne skupine, uradna vladna telesa Irana, mi pa se z iranskimi kolegi že dogovarjamo, da bi tudi mi lahko sodelovali v preiskavi. Trenutno naj bi bil vzrok za nesrečo zrakoplova okvara avionskih motorjev, kar pa bo morala potrditi bolj podrobna preiskava. Iranske oblasti pa so tudi sporočile, da so našle črni skrinjici, ki bi morali dati več podatkov, kaj se je v resnici zgodilo na krovu nesrečnega letala. Potem, ko avtokratskemu voditelju Venezuele Nicolasu Maduru ni uspelo preprečiti ponovne izvolitve Juana Guaidoja za predsednika parlamenta, je slednji pozval k novim tridnevnim protestom. Guaido je poziv naslovil na vse, ki nočejo več prenašati režima, le nekaj ur potem, ko je za še en mandat zaprisegel kot predsednik Venezuelske narodne skupščine. Ljudi iz vseh sektorjev pozivam na ulice. Čas je že, da se upremo, tudi silo. Za proteste v četrtek, petek in soboto bomo mobilizirali ljudi, sedaj pa bomo skupaj odšli v Narodno skupščino. Venezuelske oborožene sile so namreč vodji opozicije, začasnemu predsedniku Venezuele in novemu staremu vodji Narodne skupščine preprečile dostop do zgradbe, kjer je potekala izvolitev. Namesto njega je uzurpatorski režim hotel dati izvoliti Luisa Para.
Paro sicer obtožujejo korupcije, kakor tudi določanja previsokih cen pri uvozu hrane. Sicer je Narodna skupščina edina veja vlade, ki je Maduro ne obvladuje. Miren, hemos cometido errores, como todos seres humanos. Poglejte, napake so bile storjene in kot navadni ljudje se mi ne pretvarjamo, da smo mesije, gospodari vojne, ampak uslužbenci javnosti. Želim si še ene priložnosti, ne zase, ampak za Venezuelo, za našo državo. Po himni v Narodni skupščini je tam nato zmanjkalo elektrike, zaradi česar so poslanci morali dvorano osvetljevati z lučmi na svojih telefonih, nato pa je Guaido zaprisegal. Njegova izvolitev je bila sicer skladna z ustavo in predpisanim postopkom, kar pa v primeru Pare ni bilo tako. Izvršni odbor Narodne skupščine in začasni predsednik pozivava ministra za obrambo na nujni sestanek, da bi pojasnil vlogo oboroženih sil Venezuele, ki so jo slednje odigrale v zadnjih dneh pred stavbo federalne skupščine. Odzvali so se tudi v 50 državah, mednarodnih organizacijah in političnih skupinah, ki podpirajo Guaidoja. Tako je ameriški državni sekretar Mike Pompeo novo izvoljenemu predsedniku Guaidoju že čestital ter dodal, da bi Združene države Amerike sankcije proti Venezueli utegnile še zaostriti. Poglejmo še vreme. Jutri bo pretežno jasno. Le v vzhodnih krajih bo sprva še nekaj oblačnosti. Ponekod po kotlinah osrednje Slovenije bo zjutraj in dopoldne megla. Več sledi v vremenski napovedi, potem pa ne zamudite prispevek o tem, kako se je nemška zvezna kanclerka Angela Merkel tokrat predstavila v malce drugačni luči, kakor pa jo je navajeno domače nemško, kakor tudi evropsko občinstvo. Popoldne bo pretežno jasno, temperature bodo od 3 do 7, na Primorskem do 12 stopinj Celzija. Ponoči se bo predvsem na severu in vzhodu prehodno pooblačilo. Jutri bo pretežno jasno, le v vzhodnih krajih bo sprva še nekaj oblačnosti. Ponekod po kotlinah v srednje Slovenije bo zjutraj in dopoldne megla. Jutranje temperature bodo od minus 7 do minus 2, ob morju malo nad nič, najvišje dnevne od 5 do 10 stopinj Celzija. V petek bo na Primorskem in Notranjskem zmerno do pretežno oblačno, drugod bo več jasnine. Zapihal bo jugozahodni veter. Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni zopet v naši družbi. Nemška kanclerka Angela Merkel je sprejela kolednike iz 27 nemških katoliških škofij. Ob tej priložnosti se je predstavila na malce drugačen način, saj smo jo vajeni kot resno, brezkompromisno in nepopustljivo političarko. Svetovna javnost je vajena videti Angelo Merkel kot resno politično figuro, s katero ni dobro zobati češen. A se je nemška zvezna kanclerka tokrat predstavila v malce drugačni luči, kot pa jo je navajeno v domače nemško, kakor tudi evropsko občinstvo. V kanclerskem uradu v Berlinu je namreč gostila zvezdne pevce oziroma otroke iz 27 nemških škofij, oblečene v svete tri kralje. Wir bitten Sie, setzen Sie sich weiterhin. Prosimo vas, da si še naprej z mnogimi drugimi prizadevate, da bo zmeraj manj držav v vojni. Prosimo vas, prizadevajte si, da bo vedno več otrok živelo v miru. Gre za tradicijo prepevanja koled ali kolednih pesmi, s katerimi trije modri z vzhoda vernikom ob gospodovem razglašenju prinašajo dobre želje za novo leto. Tokrat je prireditev, znana tudi pod imenom Sveti trije kralji prepevajo, potekala že 62-tič. Prav na začetku leta si moramo priznati, da bomo morali še bolj skrbeti za mir. Zato vam lahko povem, da se je moje leto že začelo v tem duhu in bo trajalo vseh 365 dni. Otroci v katoliških škofijah gredo na Svete tri kralje oblečeni v kostume iz svetopisemskega časa po domovih vernikov in prepevajo koledne pesmi, v zameno pa prejemajo sladkarije ali pa različne donacije, ki so namenjene otrokom v državah v razvoju. Das kann mit Sicherheit auch
Ena sama vlada zagotovo ne more poskrbeti za mir, zato je potrebna tudi določena pripravljenost. Ampak dobro je vedeti, da se za mir ne zavzamejo samo politiki, ampak tudi vi. Med sprejemom kolednikov pa je med petjem tradicionalnih nemških pesmi zborčko otrok pritegnila tudi sama Angela Merkel in se tako pokazala tudi z tiste strani, ki ponavadi ostane dobro prikrita javnosti, saj spada v zasebno sfero. Hvala za vašo pozornost. Sledi oddaja Kdo vam laže z Borisom Tomašičem, zatem pa tema dneva, v kateri bo Luka Svetina z generalno direktorico Gospodarske zbornice Slovenije Sonjo Šmuc pregovoril o minimalni plači. Vabljeni k ogledu, prijeten večer še naprej.